Nekoč, pred davnimi, davnimi časi, je v magični dimenziji povsem običajno dekle odkrilo, da je v resnici vila in princesa. Njeno življenje se je zavedno spremenilo v pravljico, v zgodbo o pogumu, prijateljstvu in pustolovščinah. To je čarobna zgodba, vendar brez srečnega konca. Saj vila svojega srečnega konca ni uspela napisati. Do sedaj. Biti Hagenov grad. Vse pripravljeno. Gremo. Nobene dobrodošlice. Halo, je kdo doma? Je kdo doma? Je kdo doma? Je kdo doma? Še kdo morda? Yeah.
Galaxy. Vam že ogrela. Dajmo, Blum, vse smo s tabo. Kot bi rekla Stella, uredimo jim pričeske. Zvočni ščit! Muta, pazi! Problem, močnejši so kot zgleda. In gorši tudi? Tole jih bo počasnilo. Čarobni pršljan! Ne premikaj se. Si v redu? Boli, ampak mislim, da sem. V redu bom. Laura, si v redu? Boli, ampak lahko jih zadržim. Skeniram. Kontrolna soba je za tistimi vrati. Pohitite! Ne bom jih mogla zadržati. Wings, pripravite se! Polna zmajeva energija! Združitev ognja! Odlično, Blum! Cela vojska zlobnih robotov zdrobljenih v staro železo v manj kot 2 minutah. Super! To je skupinsko delo, punce. O ne, to pa ni samo skupinsko delo. Wings klub skupinsko delo. Še ga bomo potrebovali. V bližini sem zaznala še nekaj in prihaja naravnost nad nas. Hagen, mečevalec, pozor, punce. Hagen, gospodar svetlečega jekla? Si res tukaj? Stella, nam lahko malo posvetiš. Seveda, svetlobo najbolje obvladam. Hej, kaj se dogaja? Hagen, mečevalec druščine luči. V temi sem le še boljši. Še en korak in bo tvoj zadnji. Končno sem jih našla. Sveta nebesa! Le upam lahko, da nisem prepozna. Udrle ste v mojo trdnjavo in uničile moje stražarje. Ampak proti meni ne boste imele takšne sreče. Hagen, ti in tvoj meč nista tako strašna. Ravnateljica Faragonda je! Pri 100 zvezdah! Faragonda? Si to res ti? Dragi Hagen, preveč let je že. 100 let nazaj, preden se je druščina luči razšla. Videti si... Starejša, a kar izgubimo z mladostjo, z leti pridobimo z modrostjo, če le sledimo pravi poti. Zdaj pa spusti svoj meč v prisotnosti Blum, zadnji preživeli princesi Sparksa. Oritelova in Merionina hči. Živa je? Jaz mislil sem... Ne, prijatelj moj, naša Blum je bila rešena. Odraščala je na zemlji s svojima krušnima staršema. In sedaj se je vrnila sem, da bi našla svoje prave starše. Sedaj ni čas za obžalovanje nad starimi časi. Čas je, da končno sprejmeš povabilo, ki si se mu izogibal vsa ta temačna leta. Prav, Faragonda. Ne bom se prepiral s tako lepim nasprotnikom. Dobro, torej se lahko pogovorimo o Alfeji. Smo te končno le zvabile iz te grozne votline, ti smešni starec. Vile? Je to vedno tako barvito in preprosto, ali je to samo današnja poslastica? Danes je dan daru, Hagen. Danes bodo nekatere naše učenke maturirale in zavedno zapustile Alfejo.
Njihovo čarobno potovanje se tu zaključi. A za Blum se potovanje nadaljuje. O tem sem hotela govoriti z vami, gospodar Hagen. Vem, da sta moja starša, moja prava starša, izgubljena ali ujeta nekje v čarobni dimenziji. Rešiti jo moram in vi ste edini, ki mi lahko pomagate. Od mene ne pričakuj preveč, mladenka. Znala bi biti razočarana. Tvoj meč, Hagen. Meč kralja Oritela, mojega očeta. Ah, meč, seveda. Začaran meč, ki ga nobena sila vesolja ne more ločiti od zakonitega dediča. Večen in neuničljiv. Največje delo gospodarja svetlečega jekla. Vsaj tako piše v knjigah magije. Kot njegov stvarnik lahko začutite njegovo prisotnost, kjerkoli že je. In če lahko najdete meč, bom jaz našla očeta. Ah, Blum, v svojem življenju sem naredil tisoče mečev. Ampak za tvojega očeta sem naredil najmočnejšega med vsemi. Meč. Simbol. Mogočen, da nam prinese končno zmago. Bili smo najmočnejši bojevniški čarovniki, kar jih je naš svet kdajkoli poznal, združeni proti peklenskim starodavnim čarovnicam. Vsi smo se borili proti njim do krvavega konca, a namesto končnega zmagoslavja smo plačali. Tistega dne sem se tudi jaz boril z njim. To je bila zadnja bitka treh starodavnih čarovnic proti kralju Oritelo in kraljici Merion, tvojima staršema. Skupaj s čarovnicami sta izginila v velikem vrtincu črne energije in nisem jima mogel pomagati. Celo najmočnejši meč, kar sem jih ustvaril, ju ni mogel rešiti. Vse od tistega dne dalje ni bilo dneva, ko ju ne bi iskal. Prav vsak dan svojega življenja sem se trudil, da bi zaznal moč kraljevega meča. Da bi le našel svoja dobra prijatelja, tvojega očeta in tvojo mati. Razumeš? Čarobna dimenzija je tako velika. Nisi mogel preiskati vsega. Blum. Saj vem, v kaj verjameš. Ampak sprejmi resnico. Žal mi je, Blum. Ne, ne. Blum? Hej. Počakaj, kaj se je zgodilo? Ne, Stella. Blumine najboljše prijateljice ste. Ampak ta trenutek jo morate pustiti samo. Pridite, dekleta. Slovesnost se bo kmalo začela. Po treh letih težkega dela in kar nekaj nepredvidljivih razburjenjih, se vaša pot na Alfeji, šoli za mlade vile, približuje koncu. In sedaj, v družbi vaših najdražjih prijateljic, praznujte dan daru! Čas je, da naše ponosne maturantke pridejo sem in postanejo vile varuhinje. Čas je, da prejmete najvišjo harmonijo. Maturantke, pridite. Kiko, ni ravno pravi čas. Oh, mali mucek. Oprostite, nisem razpoložena, da bi se igrala s katerim koli. Ne skrbite, nista vidva kriva. Samo počutim se, kot da so izginile vse barve sveta. Tako si srčkan. Kako ti je ime? Že imaš ime? Ron? Ron, ja. Mislim, da ti odlično pristoji. Te lične male škatlice vsebujejo prah harmonije.
To je končno darilo vsaki vili maturantki. Zdaj odprite škatlice in se pripravite, da postanete eno z magično dimenzijo. Rastline, drevesa, v vetru slišim njihov zvok, razumem vsako njihovo besedo, prav vsako čustvo. To, draga Flora, je razlika med vilo, ki uporablja moč narave, in vilo, ki je vila narave. Povezana sem z vsemi oblikami tehnologije, povsod, spletastično. Slišim glasbo vsega sveta, celo srčno pesem vsakega. In celo zapetijo znam. Svetloba in moč sonca, lune, celo zvezde sijajo globoko v meni. Lahko razsvetlim cel svet. Slišim zvok dežja, vsako kapljico, vsak naliv, od najmanjše kapljice do najglobljega oceana. Dekleta, šole je konec. Vaša uradna izobrazba za vile je končana. Od danes naprej imajo vaši planeti novo vilo varuhinjo. Vas. Super! Vinksice, rada vas imam. Prosim, ne jokaj. Čeprav si tudi s temi solzicami očeh še vedno prelepa. Je že boljše, moja nasmejana Blum. Skaj, prišel je moj princ, da me reši. Da reši princeso iz njenega usamljenega stolpa. Zamudili bomo na maturantski ples, pohitimo. Nisem prepričana glede dolžine. Hočem, da Brandon vidi moje nove čevlje. Možnost, da bo Brandon pogledal tvoje čevlje, ko bo enkrat videl obleko, je približno nič. Dekleta, drugače tega ne bi odobravala. Ampak na tako poseben dan... Tok, tok! Je v bližini kakšna vila varuhinja? Brandon, ljubi! Najbolj očarljiva med vsemi vilami varuhinjami. Tako si zlat! Mislil sem ti prinesti rožico, ampak je ni rožica, ki bi se lahko kosala z lepoto njihove varuhinje. Res? Si res povezana z vsemi električnimi napravami na svetu? Ja, res sem. In hitrejša od vse elektronike. Hej, ne delaj se neumnega, Riven. Videla sem te, kako si me gledal. Mislil sem, da gremo na noro zabavo, ne da bom stal tukaj. Riven, ljubi, zakaj si prav danes tako nataknjen? Ne morem verjeti, da nam je uspelo. Vsa ta leta so bila prav neverjetna. A očitno je zdaj vsega konec. Šole že. Življenje pa se šele začenja. Ali pa se tega tako bojiš? Te je strah, da ne boš izpolnila njihovih pričakovanj? Kaže, da me najbolje razumeš, Skaj, kaj ne? Veliko vem o tem. O čem pa? Drugih ljudeh in njihovih pričakovanjih. Ampak vem, da si najboljša in da ti bo uspelo več, kot si kdorkoli upal misliti. Zdaj pa se obleci. Komaj čakam, da te vidim zvečer. Ej, poglejte tam doli. Blum in Skaj sta. Pa smo vaju zalotile. Juhu! Ljubčka! Na koncu je vsem uspelo, le meni ne. A se hecaš? Ti si Blum! Vsi vedo, da si najmočnejša vila na Alfeji. Zaščititi planet in njegove prebivalce. Takšna bi morala biti vila varuhinja. Ampak sem le princesa brez kraljestva. Nikogar ne moram zaščititi. Moj planet, Sparks, je bil popolnoma uničen. Ko bi le lahko našla svoja prava starša. Tako bi res dokončala svojo nalogo. S tem bi dosegla harmonijo in upravičeno postala vila varuhinja. Imela sem priložnost in upanje, a sta oba izginila. Blum, ki jo poznam jaz, ne bi nikoli tako obupala. Na pomoč! Čarovnica je prevzela dekle, ki jo ljubim! Pozabi na tistega Hagena, ne obupaj! In vedno, verjemi vase in svojemu srcu. Tako ne boš nikoli izgubila. In ne pozabi. Obožujem te. In verjamem vate.
Še nekaj je, kar ti moram povedati, sladka moja Blum. Sicer ti ne bi smel nič reči, ampak želim, da veš. O, ne! Izpolniti moram svoje ukaze. Ne smem oditi brez vas. Hej, samo še 5 minut, prav? Niti 5 sekund. Skaj, kaj se dogaja? Kdo je to dekle? Blum, poglej, čisto vse ti bom pojasnil takoj, ko bom lahko, obljubim. Blum, ne skrbi. Vse je v redu, zaupaj mi, ampak moram iti. Skaj... Ne, prosim, ne sprašuj me zdaj. Kmalu bom nazaj in potem te nikoli več ne zapustim. Zapuščaš me zdaj? Pozni smo že. Ljubim te, Blum. Tega ne pozabi nikoli. Paš. Živjo, jaz sem samo... Si v redu? Bila sem že bolje. Objemi me. Kakšna je bila zabava? Govoriš o tisti dolgočasni zabavici tam spodaj? Blum, saj veš, da ni prave zabave, če te ni zraven. Hej, dekleta, a se zavedate, da je danes naš zadnji skupni večer na Alfeji? Flora ima prav, tega večera ne moremo kar prespati. Res je, seveda. To bo pravi čas za boj z blazinami. Ne misliš na dobri stari pijama party? Hej, zakaj me vse tako čudno gledate? Ste videli, kako je plesal Riven? Najprej je bil tako... In potem nekako tako... Če bi te zdaj lahko slišal. Resno mislim, dekleta. Čas je za pakiranje. Greš nazaj na Limfejo? Ja, ampak je težko verjeti, da se vračam kot nova vila rastlin. Ne skrbi, se bo isto kot prej z nekaj dodatnimi odgovornostmi, kot recimo varovati cel planet in prebivalce, njihovo srečo. Res nič takega, mala malica. Kot vedno govorim, z velikimi močmi pride tudi velika popularnost. Kaj pa ti, Blum? Greš k zemljskima staršema v Gardenijo? Ja, Mike in Vanessa me že čakata. Mislim, da bom nekaj časa pomagala v cvetličarni. Potem pa, kdo ve? Srečo jo imaš, da imaš takšna starša. Za vse nas se začenjajo nove dogodivščine. Ampak nič ne bo spremenilo našega odnosa, Blum. Ne glede na karkoli, vedno bomo najboljše prijateljice. Ja, najboljše prijateljice. Za vse veke vekov. Klub Wings za vedno! S Bogom, Alfeja. Let me hear, and now I'm making the best of
Poglej jo, Vanessa, kot divja ptica v premajhni kletki je. Res je, ta svet ni dovolj dober za njo. Njeno življenje ne spada več sem. Želim si le, da bi bila spet srečna. In tudi midva ne bova, dokler ona ne bo, Mike. Nekaj morava ukreniti. Sladko spi, lepa Bloom. Jutri bo čudovit dan. Obljubim ti. Bloom, zdaj boš na varnem, mala moja. Ne boste dobile moči zmajevega ognja. Nikoli ne boš zares sama, Bloom. Daphne? Prava ljubezen ne pozna ovir. Za njo ni nikakršnih meja. Prisluhni mi, sestrica. Moraš nadaljevati z iskanjem. V srcu dobro veš, najna starša sta živa. In sedaj sta ti bližje kot kdajkoli. Govoriti moram s tabo, Bloom. Pridi k kamnu luči, pridi k meni. Daphne? Daphne, kje si? Bloom, moja draga sestrica, kako lepo te je spet videti. Tudi tebe. Prej si mi rekla, da najna starša morda nista... Ni vse izgubljeno. Si pripravljena na to potovanje, vso njegovo veličastnost in strašne nevarnosti? Sestrica, žrtvovala si sebe, da si me rešila. S tvojo pomočjo sem pripravljena na karkoli. Vem, da si. Oče je imel čarobno knjigo, imenovano Knjiga usode. V njej je zgodba najne družine, preteklo, sedanjost in prihodnost. Če sta najna starša torej živa. Knjiga to ve. Čakaj, zakaj mi nisi povedala, da obstaja ta knjiga? Bila sem prepričana, da so jo med napadom na Spark starodavne čarovnice uničile. Ampak oče je sveta zapisal Sparksu shranil v skriti knjižnici. Visoko na kamniti gori rob, vedel je, da bodo zapisi tam na varnem. Odšla bom na najin planet in za vsako ceno našla knjigo. Nič me ne bo ustavilo. Bloom. Stoj, še nekaj je. Moja maska. Zdaj je tvoja. Kadar boš nosila to masko, boš videla svet z mojimi očmi, videla boš Sparks, kakr še ni bil nekoč. Pomagala ti bo najti pravo pot. Maska te bo popeljala na kamnito goro Rob. Tam boš našla skrito knjižnico. Počakaj, Daphne! Moja moč začenja slabeti. Moram se vrniti v globočine jezera in se spočiti. Daphne, prosim, ne zapuščaj me. Bloom, ne zapuščam te. Zapomni si, da bom vedno ob tebi. Nikoli ne boš čisto sama. In spet bomo družina. Nekoč. Daphne! Hvala, Daphne. S tvojo pomočjo mi bo uspelo. Mami, oči, nekaj prav neverjetnega se je zgodilo. In zgodilo se bo še nekaj posebnega, prav zdaj. Presenečenje! Se ne zaoče, Bloom! Nikar ne reci, da si pozabila. Danes je tvoj rojstni dan, Bloom. O, mami, to je res najlepše presenečenje. A jaz,
Hvala vam. Hej, zdaj veš, če je kjerkoli zabava, je nikako ne smem zamuditi. Moja mami se je spomnila tega. Mi pa ostalih malenkosti. Kot je darilo, mi smo se ravno z lahkoto odločili samo za eno stvar, veš? Hvala. Ampak res, videti vse vas je najlepše darilo, ki si ga sploh lahko zaželim. Pa si res prepričana? Nič ne bo, Skaj. Lahko greš domov. Skaj! Tu sem, Blum, kot sem obljubil. Kje si bil? Klicala sem te vsaj milijonkrat. Ampak tvoj telefon je ugasnjen, vse od tiste noči. Od takrat sem se tudi sam spopadal s svoj vrstnim izzivom. Ampak ni bilo ne dneva, ne noči, ko ne bi mislil na te in... Verjetno potrebujete nekaj časa zase. Ampak hej, kaj se ti je pa zgodilo? V sanjah me je obiskala Dafni. Moja starša sta živa. Želi, da se srečava pri kamnu luči. Ona nas bo vodila. Iskanje še ni končano. Potem pa gremo, Blum. Sej veš, vedno bomo s tabo. Vedno zaupaj vase in verjemi tistemu, kar čutiš v srcu. To ste mi vedno govorili. In verjamem vam. Vidiš, pa še res je. Sparksa. Nekaj ali nekdo ga prebuja, ampak kdo? Kdo? Uničili smo planet, vse njegove prebivalce, celo kralja samega. Nihče nima take moči. Ta presneti meč moramo uničiti. Edino tako bomo zares izbrisali moč Sparksa iz čarobne dimenzije. Ampak kako? Že bežan dotik nas se skoraj uničil in ubil prav vsakega vojščaka, ki se mu je poskusil približati. Moje vladarice, Mandragora vam je na uslugo. Vaša ponižna služabnica vam podarja moč črne energije. Zapustila bom ta temen zapor obsidijanovega kroga, da bom našla izvor vašega trpljenja. Naj bo večna tema! In neomejena strela! Brezmejni le! Oj, ja! Vaša mogočnost je sedaj v meni. Našla bom še zadnji slaboten vzdihljaj Sparksa. In ko ga najdem, ga bom lastnoročno uničila. Govori vaš pilot. Vstopamo v magnetno polje Sparksa. Lahko bo začutili manjšo turbulenco. Manjšo pa ja. Mislim, da bom bruhal. Tiho bodi. Blum, poslušaj. Glede tistega, kar sem ti hotel povedati prej. Vem, da si me vse te mesece iskala, se spraševala, kje sem in... Čakala sem te 4 mesece, Skaj. Lahko počakam še teh nekaj ur. Ampak sedaj imamo pred seboj nalogo in moram ostati zbrana. Kaj te sploh ne zanima? Lahko počakam, zaupam ti. Dovolj, vidva. V tej ledeni puščavi težko določam naše pristajališče. Si lahko predstavljate, da je bil to najlepši planet v čarobni dimenziji? Ja, preden ga je razjarjenost starodavnih čarovnic popolnoma uničila. In zdaj niti ene sledi nekdanjega blišča planeta ali njegovih prebivalcev. Ni znaka življenja. Dafni, namaska nam bo pomagala. Dafni je imela prav. Vidim Sparks, kakršen je izgledal nekoč. Oh, čudovito je! Sledite mi! Blum, si prepričana? Verjameš ali ne, maska mi odlično kaže pot. To je maska od Dafni? Ja, dala mi jo je v sanjah, da nam pomaga pri iskanju. Od tu naprej moramo z motori. V tej megli je nemogoče karkoli videti iz zraka.
Me res skušaš prehiteti, Sky? Tako, da se želiš vedno znova ponižati. Pravzaprav si vozil tako počasi, da sem že mislil, da Musa spi. A ja? Potem se pa vidimo na cilju, pogumnaš, čez nekaj ur. Prvič, specialisti, nehajte se obnašati tako otročje. Drugič, Blum, je to Kamnita gora rob? Ja, to je to. Nisem si mislila, da je prava. Družba, ali vidite isto kot jaz? Blum, legenda pravi, da je tvoj oče, kralj Oritel, zaščitil knjižnico s ptico roparico, imenovano rob. To je mitološka žival, a do zdaj nihče ni verjel, da zares obstaja. Videti je, da je gora njegovo gnezdo. Potem moramo iti naravnost, ja. Bolje, da se razdelimo. Vi pojdite poiskat knjigo. Mi pa bomo poskrbeli za ropa. Zmenjeno, zaupajte nam. Bodite pozorni, družba! Stisnemo še pesti. Umirite se. Plezalka, po kateri plezajo, je močnejša od jekla. Dajmo, Sky. Ne bi rad visel tukaj cel dan. Zakaj ne govoriš glasneje? Mislim, da nas orjaška ptica še ni slišala. Kdo te je kaj vprašal, Helija? Sem mislil, da ni mogoče. Ampak Riven je še bolj nataknen kot običajno. Ptič nas ne bo niti opazil. Premakli smo, da bi sploh bili prigrizek. Umirite se. Lele ima prav. Samo da ne bo... Zletel. Mirno. To je stvar, za katero smo specialisti specializirani, kaj ne? Lahko potem zamenjam svojo specialnost? Ne, Brandon! Pridi nazaj k meni, ljubček. Hitro. Preobraziti se moramo in ulov za to pošastjo. Stella, ne. Rob je čisto prehiter za nas. Če hočemo rešiti fante, imamo le eno možnost. Kakšno, Blum? Nazaj k ladi. Ampak moramo biti hitre. Na pomoč! Na pomoč! Ne, ne dosežem te! Še poskusi. Vrv se počasi trga. Na pomoč! Timi! Za las je šlo. Hej, kaj je to? Plezalka je točno vedela, o čem razmišljam. Timi je sedaj na varnem. Zdaj moramo samo še ugotoviti, zakaj so vsi tile gumbi. Gumbi, ročke, lučke. Bedaste fantovske stvari. Jaz potrebujem samo krila in čarovnijo. Dvomim, da bi do njih lahko prišle le skrili stela. Najprej moramo umiriti ropa. To pa ne bo ravno lahko. Razjarjen je. Ne, ni razjarjen. Samo boji se. Ta gromozanski puran potrebuje samo uspavanko? Musa, ga lahko s svojimi močmi pomiriš? Lahko poskusim. Ne gre. Predalec smo. Gremo lahko bližje. Seveda lahko. Držite se. Zmajev pe! Izgleda, da bomo kmalo rešeni. Kaj? Blizu smo. Skoraj smo že tam, še malo bliže. Ja, poskusimo še enkrat. Sedaj moramo samo še... Tekna! Ne! Flora! Blum! Moja glava. Ne! Tekna! Gora! Saj vidim. Težko jo je spregledati. Naredi kaj, zavi! Hitro!
Si slišal, Riven? Vse so na varnem. Torej te lahko neha skrbeti. Koga skrbi? Saj le visim tu. Poskusimo še enkrat, samo tokrat bolj pazimo na krila. Izgubile smo jih. Izginili so v teh oblakih. Stela, lahko kaj narediš? Poiščite mi žarek sonca. To bo dobro tudi za mojo polt. Lomilec oblakov! Pripravi se za ples, Tekna. Okej, Musa, ti si na vrsti. Pripravljena sem. Moč harmonije. Deluje! Ja, to! Odlično, Musa. Brandon, uspelo nam je. Helija! Odlične ste bile, punce. So se moje vladarice morda zmotile? Sparks je še vedno mrzel, mrtev planet. Opa, kaj pa sem to začutila? Čutim nekaj zelo močnega. Kar daj, Blum. Preberi. Ja, ja, pa vas imam vse. Zaznava moč zmajevega ognja in neumno blebetanje teh patetičnih vil varuhin. Ampak kako zelo močne pa morajo biti, da so moje vladarice tako zaskrbljene. Ah, to me sploh ne zanima. Sedaj vem, kdo je moja tarča. Ja! Kaj piše? Ne, ne povej mi. Ne, saj ne piše, da sta tvoja starša. Ne morem prebrati. Ne vem, kaj sploh piše. Saj ti ni treba. Pazite! Vsi se umaknite. Ne boj se, mlada Blum. Jaz sem Lord Bartleby. Bil sem pisar tvojega očeta in skrbnik te knjige. In leta sem čakal na tvojo vrnitev, mlada princesa. Čakali ste na mene? Seveda. In zelo sem vesel, da si v redu. Ko so čarovnice napadle Sparks, je tvoj oče žrtvoval življenje, da bi obvaroval to knjigo in jo shranil zate. Poznali ste moja starša? Prosim, povejte mi, ali sta živa? Poglej. A, našel sem. To poglavje govori o Oritelu in Merion. Tvoja starša sta bila zadnja vladarja Sparksa. Hej, njuna poročna fotografija. Kaj ni to najbolj osupljiva obleka? Preprosto je osupravlična. Poglejte njune oči, koliko moči se skriva v njih. To ni vse. To mora biti Daphne. Poglejva ju skupaj. Kako sta ljubki. Bartle, srček, pokaži nam še kaj fotk dojenčice Blum, prosim. Kako, prosim? Knjiga je ogromna. Zagotovo ima tudi ogromno fotografij. Žal mi je to, da le te, ki jih vidite. Opravičujem se, a pohiteti moramo. Čas nas preganja. Ah, kako zelo si dolgočasen. Torej, če obrnem stran. Wow! Druščina luči tik pred bojem zlobnimi čarovnicami. Ravnateljica Faragonda je tudi tukaj. Poglejte, kako mlada je. Naslednjo stran, Bartleby. Moram izvedeti. Nenavadno. Nobenega odziva. Tvoja starša sta izginila v obsidijanovi jami in niti knjiga ne more povedati, kaj se je dogajalo za temačnimi vrati. Ali to pomeni, da sta mrtva? Ne, princesa. Samo izgubljena sta. Bojim se, da je to vse, kar vem. Ne verjamem vam. Knjiga usoda je slep konec? Samo trenutek. Lord Bartleby, knjiga pozna usoda vseh članov Sparksove kraljeve družine, kaj ne? Seveda pozna. Torej obstaja tudi poglavje o Blum? Seveda. Zakaj se nismo prej spomnili? Če je Blumina usoda, iskanje njenih staršev, potem nam jih ta knjiga lahko pomaga najti. Riven. Riven.
Kaj za vraga je to? Riven. Kdo je to? Če želiš, Blum, lahko obrnemo stran in pogledamo, kaj pravi knjiga o tvoji usodi. Ampak svarim te, to je lahko zelo nevarno. Pripravljena sem, moram izvedeti. Zelo zanimivo. Vsa tvoja usoda temelji na eni sami prerokbi, ki so jo zapisali najstarejši starešine Sparksa. Na križišču brezmejnih poti, kjer kameni demoni vodijo v brezno ujetih ljudi, bo kralj brez krone rešil kralja izgubljenega kraljestva. In šesterica bratovščine, ki brani luč, bo v zli temi zasijala z osupljivo močjo. In kar je bilo izgubljenega, bo ponovno najdeno. Ampak sploh ne razumem, kaj ima to veze z mojimi starši? Ej, prizadela si čustva knjige! In Bartleby, glej, blediš kot poceni blago. Moj čas v tej dimenziji se izteka. Ko bo čas, da se v knjigo dopišejo strani, se bom vrnil in jih napisal. Sedaj pa te zapuščam. V čast mi je bilo ponovno te videti, moja draga princesa Blum. Bartleby, kaj pravzaprav pravi zadnja stran o moji prihodnosti? Nič ne pravi, princesa. Nič? Ampak kaj to pomeni? To pomeni, da tvoja prihodnost še ni napisana. Ti si tista, ki bo določila potek te celotne zgodbe. Nikar ne pozabi tega, nikdar. Nasvidenje. Počakaj, Bartleby, prosim. Riven! Dajte mu prostor, ne stiskajte se nad njim. Pelimo ga nazaj na Alfejo. Riven. Riven! Riven, me slišiš? Musa, umiri se. Tako je trmast. Stavim, da bo po konci še preden. Riven, v redu si. Uspelo mi je. Riven je zdrav. Dobrodošel nazaj, Riven. Pogrešali smo te. Riven? Koliko prstov vidiš, prijatelj? Daj no, Riven. Dva, ampak prav zagotovo nisem tvoj prijatelj, ti patetični butac. Dva, ampak prav zagotovo nisem tvoj prijatelj. In zdaj, ko so vsi utrujeni in zmedeni, je ravno pravšnji trenutek za napad. Torej pojdi, Mandragora, in nikar ne pridi nazaj prazni krog. Obsidijanov krog si rekla? Torej ste že slišali zanj. Veste, kaj to je? Nažalost, ja, draga moja. Govori se, da je to skriven vhod v temen in grozen prostor. Širna dimenzija skrajne groze in trpljenja. Tista grozna podoba v knjigi usode, to je bil obsidijan. Torej so v tem grozovitem kraljestvu ujete pošasti najbolj grozna bitja? Ja, zgodba, s katero strašijo vse poredne otroke v Magicsu, je resnična. Temačna vrata obsidijanovega kroga so tista, ki zadržujejo zlo na varni razdalji. To je kraj, kjer bivajo zlobne starodavne čarovnice. Torej so moji starši morda? Upajva, da ne. Vsak, ki vstopi obsidijan, je brezupno pogubljen. Obseden s popolnim zlom. Močjo, ki so mi jo dale moje vladarice, me prav nič ne more ustaviti. Odpihnila bom zadnji migljaj življenja na vsem Sparksu. Pazite! Stela, kaj se dogaja tam zunaj? Bolje, da ne veste. To je napad. Se grem preobleči. Šola se je šele začela. Alfej je polna vilnovin. Torej nam ne morejo pomagati. Specialisti, čas je za akcijo. Zapomnite si, ko te uroke uporabljate zunaj šole, mora... Brez panike, dekleta. Ne, ti pošast. Mene že ne boš prestrašil super vibracije.
pa ne, da želiš še kaj? Tudi prav. Z absolutno močjo teme ti ukazujem, da... Juhu, Mirta! Sram naj te bo, mladenka. Takole ne bo šlo. Uporabiti črno magijo za napad na pošast. Poleg tega pa bo potrebno kaj več kot ta telepatična žuželka, da ustavi vašega profesorja preobrazbe. Mnogo jih je že poskušalo osvojiti Alfejo, vendar vsekakor ne bo uspelo temu gromozanskemu črvu. Žareči majči! Palladium, pazite! Dobar ulov, Helija. Imam ga, zdaj pa vi. Ravno pravi čas, fantje. Na nas je, da ustavimo te grozne pošasti in omogočimo dekletom, da zbežijo. Dajva, uspavajva že tole žuško bolho. Ojoj! Na pomoč, na pomoč! Dekleta, pojdite pomagati ostalim. Na gnusnega gosta pustite meni. Ampak... Hagen, sama znam poskrbeti zase. Hvala. Potem pa poskrbi še za tisto čarovnico. Ti ime Mandragora kaj pomeni? Mandragora? Tukaj? Nemogoče. Kdo je Mandragora? Decite, zdaj ni čas za pojasnila. Za Magics! Zakaj ste, Velinci, vedno okroženi z groznimi smrtečimi pošatmi? Bežite pred Mandragoro, varstini obsidijanovega kroga, morasti roj! Moj pošarni zid ne deluje. Ne vznemirjajte se zaradi pričesk, dekleta. Ne bodo vam dolgo v okras. Alfa je bo konec. Dekleta, poiščite si zavetje ali pa vas vse pošljem v pripor. Nadzornica Grizelda, ne morete tako z nami. Diplomirali smo. Patetična ženska. Neskončna temačnost. Ne bo ti... Uspelo! Mnogo močnejša sem od vas! V meni se prepleta bez treh velikih starodavnih čarovnic! Kdo? Kdo to počne? Če te ne bi bolje poznala, bi prisegla, da si še vedno študentka. Paragonda, uničila te bom! Ampak še prej okusi zlo moje vojske žuželk. Združene napadite! Ali govorite o njih? Plačali boste za to! Winksice, začnite! Damo, zberite se v harmoniji! Energija matere narave! Tehnomagična povezanost! Začarani Morfiks! Moč sonca! Moč glasbe! Majev agen! Kakšne moči! Ravnateljice, imamo jo! Ne popustite, Blum. Ne vem, kako se je uspelo splaziti iz tiste temačne jame. Z močjo vsega, kar je dobro iz svetloti, ukazujem, da se vrni v tisto svoje brezno. Blum! Tako je torej mi. Ona je tista, ki jo iščem. Ne, šola. Popolnoma je uničena. Oh. Ravnateljica Faragonda, ne! Je v redu? Poiskati moramo pomoč. Vse sem preiskal. To so vsa zdravilna mazila, ki sem jih uspel najti. Kako gre Faragondi? Z njo bo vse v redu, Palladium. Samo preveč svojih moči je porabila naenkrat. Vendar je bilo poškodovanih veliko naših študentk. To je žalosten dan za vso Alfejo. Vidiš, kako sem neuporabna, Kiko.
Želim najti svoje starše, a sem namesto tega zbudila starodavno zlo, za katerega smo vsi mislili, da je zakopano zavedno. Tri starodavne čarovnice. Popolno zlo! Oh, kdaj me bodo nehali mučiti? Misliš, da knjiga vsode ve? Ste že ves čas tukaj? Seveda! Oh, Loket, pridi bliže, naj te močno stisnem. Cel Magic Sveza uničene feje. Prišle smo jo obnoviti. Hej, poglejte, kdo je tu. Vila vseh rož, kako si lepa. Imaš morda kaj novih rož za me? Geranijo, lilijo, tulipan, marjetico, narciso, velike, rožnate, rumene, rdeče. Prav super te je videti in slišati, čata. Vila, varuhinja glasbe. Kako zelo sem ponosna na te. En velik nasmešek za kamero. Ste vse prišle zato, da nas spravite v dobro voljo? Prišle smo, da postavimo Alfeja na noge. In prinesli smo vam polno dobrot. In zdravila za poškodovane. Življenje mora teči dalje. Pred vami pa je še polno lepih skupnih trenutkov. O, čata. Ko bi le bili vsi tako složni, vsakič, ko bi naleteli na problem. Ravnateljica Faragunda, kaj pa že delate po konci? Blum, govoriti moram s tabo. Z mano? Ja, nočem, da misliš, da sem nehala verjeti v tvoje sanje. Spoznala boš, kako pomembno je imeti ob sebi ljudi, ki jim lahko zaupaš. In tistim, ki te imajo zares radi, ne boš nikoli v breme. Zaupaj jim in meni, Blum. Ja, si bom zapomnila, res. Ja, tudi jaz si bom zapomnila. Torej, Mud Sparksa ni ujetel neko stvar. Ampak v osebo, v vilo. Ja, te čnobi so po imenu Blum. Ah, Blum. Blum, kči kralja Oritila. Dafne jo je uspela rešiti, preden smo uspeli pokončati. Nemogoče jo je bilo ugrabiti, ko sem bila na Alfeji. Ima tako veliko močnih prijateljev in zaveznikov, pa Faragondo in Hagena. Faragonda in Hagen in druščina luči. Ah, naj se zavednost zavreta v peklo, ki ste nas izgnala v ta odvraten kraj. Sestre, sedaj moramo samo še počakati, da vse file pridejo sem in padejo naravnost v našo past. Pa že Riven se je izkazal za zelo uporabnega. Moj strup je deloval popolno. Riven je sedaj moja lutka, pripravljen, da izpolni moje zle ukaze. Ampak ne smemo pustiti, da pride zmaja v ogen sam in nas pokonča. O, sestre, prerogbe, se še spomnite? Torej, prerogba ne bo uresničena. Mi vsemno jo bomo preprečile. Nimamo druge izbire. Če želimo najti Blumina starša, moramo čim prej v čudaški svet obsidijana. Ta kraj je prepovedan. Razen, če nisi poosebljena neusmiljenost, ima bivanje tam nepojmljive negativne učinke. Obsidijan nam bo izčrpal vse moči. Možnosti, da bi tam kaj našle, so nič. Blum je naša prijateljica. Narediti moramo vse, da ji pomagamo, ampak... Nič, ampak. Kar bi nas moralo sedaj skrbeti, je kako priti tja. Ja, pokažimo Blum, da še vedno vemo, kaj pomeni biti Wings. Tega ne bomo nikoli pozabile, prav? Stela, se ti je čisto otrgalo? Če ti je zmakalo laka, si ga sposodi pri meni. Trendovsko dekle kot jaz, si ne sposuje laka od nikogar. Oh, kaj pa ves sploh veste? Okej, umirite se. Bodita pridna. Vi z Giza sem že prosila, da vajo pošljem na Gardenijo, da boste pazila na Majka in Vaneso. Oh. Misliš,
da greš? Dekleta, odpravljam se proti obsidijanu. Vem, da moram oditi tja. In to sama. Ja, ja. Naj ugibam. Ne želiš nas izpostaviti nevarnosti, kaj ne? Tri starodavne čarovnice so še vedno žive. In nahajajo se obsidijanu. Drži. A če krepijo svojo moč, potem bi bilo za vile varuhinje res nedopustno, če ti ne bi pomagale. Začele smo skupaj in tako bomo tudi končale. Tako je. Kar priznaj, saj veš, da nisi želela tja čisto sama. Poglejmo, če bi nas luškani specialisti zapeljali do tja. Halo, kam pa kam, moje drage? Vem, da bi jim morala preprečiti, da gredo, a vem, da me ne bi poslušali. Faragonda, ponosna bi morala biti. Saj sem, Hagen, sem, ampak sem tudi zaskrbljena. Kako daleč lahko pridejo samo s pogumom? Tudi midva sva bila istih let. Naučila si jih razumeti splošno dobro. Sedaj je zmaga odvisna od njih. Naš prvi cilj je najti temna vrata. Le ta so vhod v obsidijan. Obsidijan zaznan. Ampak temna vrata so bila zapečatena. Loket in drevo prehodov potrebujemo. Vidite? Sem vedela, da nas boste potrebovali. Zdi se mi, da nas nekdo opazuje. Drevo prehodov ima ključe vseh vrat, vseh svetov, celotne čarobne dimenzije. In tam moramo začeti. Blum, še vedno se nisva uspela pogovoriti. Moram ti povedati... Kaj? Da se je razvilo nekaj romantičnega med tabo in tisto zlobnico v uniformi? Kaj? Ne! Na kaj takega sploh ne pomisli? Super! Za zdaj mi je to dovolj. Ampak, samo minuto... Dekleta! Varuhinja, nimam oči, da se pomanjšam. Ne skrbi, Blum. Bomo že me poskrbile za to. Tekna, ne smete. Jaz moram to narediti, jaz. Zaupaj jim, Blum. Gremo lahko še me. Poskrbila bom, da bodo piksice varne. Ste pripravljene? Wow, to pa je druga perspektiva. A, tako sem majhna, da bi me edino mravlje in hrošče opazili. Adijo, Blum, se vidimo. Takoj bomo nazaj. Koliko ključavnic je? Sledite mi. Kako veš, da je ravno ta prava? Hej, ti se spoznaš na vse tiste tvoje elektronske igračke? Jaz? Pa se na prehode. Poglejte, nisem si mislila, da je toliko ključavnic v čarobni dimenziji. Vsaka vrata imajo svoj ključ. Wow, videli smo že marsikaj, ampak nič podobnega temu. Hej, Loket, si kaj našla? Ne, ne še. Oh, prestrašila si me. Rada preizkušam nove čarobne vice, zato mi kličejo Vicka. Pazi, kako so vse lepe. Ja, res so. Oh, pazi, Vicka, beži.
Recimo, da moraš točko še malo izpiliti. Kakšna zmešnjava! O, ne! Vsi ključi so pomešani! Loket, zberi se! Ključ mora biti tu! Uspelo mi bo, uspelo mi bo, uspelo mi bo! Hm! Ne? Dajmo! Uspelo ti bo! Ne obupaj! Dajmo, Loket! Malo hitreje! A se lahko vse malo mirite? Ključ je tam! Jupi! Loket, tako sem ponosna na te. Želim si, da bi bila tam. Najboljša si. Jek, dobrodošli v Obsidian, v kraju za ljudi, ki jih sovražite. Ja, hvala vam, ker ste me pripeljali v ta raj. Sploh ni smešno. Zlo je tukaj zelo nevarno. Že čutim, da mi slabijo moči. Še dobro, da smo pustili piksice v vasi. Ta stopnja sevanja zla bi jih pokončala. In ne pozabimo, to je res grozen kraj. Vseeno mi je, kako zloben je kdo. To še ni izgovor za pomankanje stila. A? Hej, Bloom, nekaj mi pravi, da smo prišli na pravi kraj. Ja, ta mora biti pravi. Tole bi morala biti naša ključavnica. Okej, sedaj se ne moremo več vrniti. Če ima kdo kakšno idejo, naj jo pove zdaj. Potres! Glejte, pot se nam odpira. In to je šele začetek. Na drugi strani bomo našli odgovore, ki jih iščemo. Okej, torej, kdo bo šel prvi? Totalno gadno! Pravzaprav sploh ni tako slabo. Malce žgička. Pozdravljene! Spet ona. Strela! Past, dekleta naprej, zadržali jih bomo. Napad! Riven, ključ! Riven, ne! Kaj pa počneš? Oprostite, ampak jaz... Kaj narobe s tabo? Dobro udarec, Kaj. Ampak si že prepozen. Ne! Skaj! Za tabo! Musa! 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 Ne, ne, ne! Prehod se zapira! Odlično, Riven! Zdaj bomo obvladali tvoje prijateljčke. Vinksice pa so na poti brez povratka! Riven, zakaj si to naredil, ljubi moj? Ne! Ne! Musa! Riven! Dekleta, moramo jim pomagati! Dekleta! Juhu! Je kdo tam? Nič, kot v šoping centru v ponedeljek. Bloom? Tekna? Lejla? Stela? Me slišite? Logično je to nemogoče. Prav nobenega signala nimam, kot da bi se vsi podatki izbrisali. Na pomoč! Pomagajte mi! Prerokba je bila prava. Na križišču brezmejnih poti, kjer kameni demoni vodijo v brezno. Ampak te rastline, le odkot prihajajo, ne morem zaznati njihovega življenja, kot da so mrtve. Preveč podatkov, vse v navskrižju. Informacije preobremenjene, sesutje sistema, izginjanje logike, moja glava, moj obtok je zaustavljen. Moje roke. Okej, se samo malo izginjam, se to ni nič takega. Ampak ne, ne smem. Jaz sem preveč lepa, da bi zbledela. Ta tema je tako močnejša od mene. Oritil! Merion! To je zgodba o druščini luči. Njihova zgodovina. Ne, to je zagotovo past starodavnih čarovnic.
Vrtinec črne energije. Tu so izginili skupaj z mojimi starši. Tam, to je fotografija iz knjige Usode. Dekleta! Kaj se je zgodilo? Moj morfiks me je napadel. Mene so napadle zlomne rastline brez življenja. Jaz? Jaz sem izginjala. Kako grozno to živetje. Čarovnice vedo, česa nas je najbolj strah. To uporabljajo proti nam. To je najučinkovitejše orožje. A zdaj smo tu. Premagale smo naše strahove. Ampak počakajte. To mora biti Hagenov meč. In ta kip. To je kip mojega očeta. Orite, zakaj stoji tukaj? To ni kip, ti neumno deklice. Kaj ga ne prepoznaš? To je tvoj oče, iz kamna in kosti. Ne, oče! A, vse ta leta smo uživali v mučenju. Da bo lahko delil usodo z vsemi prebivalci Sparksa. Pozdravi ljudi, planeta Sparks, princesa Bloom. Tvoje kraljestvo ni izgubljeno, Bloom, samo za vino kamenelo. Kako? Mar jih ne prepoznaš? Si morda želiš, da ti bolj nazorno pokažemo? Stop! Tista odvratna druščina luči je pregnala naše dušo v ta taman kraj. Ne imeti telesa ni tako velik problem. Sposojanje je tako preprosto. Vaše moči tu slabijo. Vem, kot bi imele slabe baterije. Točno, vaše moči res slabijo, male vile. Pazi, tekna. Pojdi stran. Tako močne so, preprosto ne moremo naprej. Dekleta, kaj se dogaja z vami? Moči popuščajo zaradi temačnosti tega kraja, ti pa si očitno imuna na to. Tvoja moč še kar žari v tebi, ista moč, ki napaja tudi meč. Dobrodošel, Riven, v svojem novem domu, kraju brez upanja, kraju temačnosti. Ampak, preden spoznaš svoje nove prijatelje, bomo najprej uničili tvoje stare. Predolgo smo bile izgnane v to ječo. Čas je, da ponovno postanemo svobodne. Poglej svojega očeta Oritela, ujetega tu notri. Poleg zla, proti kateremu se je tako zavzeto boril. In njegov meč tako polno čist faksa, da se ga niti dotakniti ne moremo. Še vedno nas preganja. Odletelo nam je pri vseh poskusih, da bi dobile telo tvojega očeta. Njegova volja je bila premočna. Volja sama je premagala najbolj slabne bojovnike vseh dimenzij. Vsi so umrli že ob najmanjšem dotiku. V tebi se pretaka Sparksova kraljevska kri, moč smajevega ognja. Samo ti si močnejša od ognja in samo ti lahko uničiš meč. In potem bo vsega konec. Poskrbeli bomo celo, da se vrnete nazaj na šolo in pozabite vse to grozno moro. Ne! Moja življenjska energija teče skozi ta meč. Če bi jo uničila, bi uničila samo sebe in s tem tudi vse, kar moč Sparksa predstavlja. Torej, gospodična Bloom potrebuje še malce več prepričevanja. Kdaj smo nazadnje pogledali k Majku in Vanessi? Le kaj one dva počneta prav v tem trenutku, a? Majk! Vanessa! Kaj želite od njiju? Ne od njiju, Bloom, od tebe! Uniči meč in njunima življenjima bo prizanešeno! Potem, ko je pokončala tiste nesrečne specialiste, bo Mandragori prav veselje pokončati še tvoja nadomestna starša. Prav v tem trenutku je že tam, čaka na naše ukaze. Izbira je tvoja, Bloom. Boš še naprej poskušala rešiti življenje očeta, ki ga nikoli nisi poznala? Ali boš rešila življenje dveh ljudi, ki sta ti dajala vse? Nekdo bo živel in nekdo bo umrl. In ti si tista, ki mora izbrati. Aha! Kaj ste mislile, da bom padla na to? Se ti je zmešalo, mala princesa? Še nikoli nisem videla Majka, da bi držal mačko in ob tem ne bi kihal. Če bi bil to res on, se zaradi njegove alergije nikakor ne bi mogel igrati z mačko. In resnično, tole z Mandragoro je šele laž. Nikoli ji ne bi uspelo premagati vseh specialistov. Krogla zmajevega ognja!
plačala boš za tole, Mandragora. Dajmo, fantje, čas je za malce uničevanja. Končno, komaj že čakam. Musa, si v redu? Bila sem. Vem, kako se moram varovati. Kaj se je zgodilo s tabo, ljubi? Bil sem pod urokom Mandragore. In precej časa je trajalo, da sem ugotovil, za koga se sploh borim. Pa si končno že ugotovil, za koga se boriš, Riven. To sem vedno vedel. Zate. Pridi, pojdiva. Prehod se kar hitro zapira. Mandragora, vrni se k nam! Brandon, vi poskrbite za te ležuške. Jaz grem za Mandragoro. Ni problema, Sky. Saj imamo vse pod nadzorom. In še to! Kaj se dogaja? Celo tvoje moči so obsojene na izginjanje v tem kraju, mala princeska. Daj, Bloom, primi zavori telo meč in ga uniči. Mož, ki ga je skoval, mi je rekel, da lahko le kralj čistega srca prime meč. Potem bi moral jaz urediti stvari. Sky, uspelo ti je. Ja, dobrodošel med nami, gospodar Sky. Ne, ne, Sky, nikar. Saj nisi še kralj. Ne, ne, Sky, ljubi moj, ne. Sky. Ne, ne, ne. Meč, Bloom, je ubil moškega, ki ga ljubiš. Še en razlog več, da ga uničiš. Moji prijatelji, Sky, moje nočne more se uresničuje. Ne zmorem tega sama. Bloom, nisi sama. Daphne! Da ste moč Sparksa uničile. Sedaj bo pomagala uničiti vas. Daj v Daphne. Skupaj. Ne! Ravno, ravno, Dragora. Ne! Naj ti pomagam. Si mislila, da lahko premagaš moči temačnosti, ampak vse, ki si jih ljubila, si pogubila in poslala v oblast zla. Hej. In kako gre kaj tebi? Sky, moram vedeti, kako ti je uspelo izvleči meč mojega očeta? Meča se lahko dotakne samo kralj in jaz sem kralj. Moje kronanje je bilo na dan, ko sem te zapustil. Jaz sem novi kralj Erakliona. Zakaj mi nisi tega prej povedal? Sladka, Bloom, večkrat sem ti poskusil povedati, a nisem našel pravega trenutka. Torej je bila prerokba uresničena. Kralj brez krone bo rešil kralja izgubljenega kraljestva. In kar je bilo izgubljeno, bo ponovno najdeno. In kakor je vrtinec črne energije ujel vse prebivalce Sparksa, lahko sedaj dobra energija ljudi končno osvobodi. Oh.
Aja, Marion, o, Marion, kako sem te pogrešal. Težko te je bilo imeti tako blizu in se te ne dotakniti. Celo tedaj sem bila zraven tebe in tako bo ostalo za večno. Mati, oče, Daphne, kaj se je zgodilo s tabo? Več, kot bi sploh zmogla pojasniti. Edino, kar je zdaj pomembno, je, da sta svobodna. In vsa zahvala gre moji sestrici Bloom. Saj ni res. Moja sladka mala hčerkica. Bloom. Bloom. Praznovanje Sparksovega preporoda. Kaj bi lahko bilo še boljše? Si že dovolj pri močeh? Povabi me na ples in morda boš ugotovil sam. In to je prava princesa. Prelepa princesa si, Bloom, ampak vedno boš moja mala punčka. Zagotovo prav poseben otrok, s plemenitim srcem in nasmejanimi očmi. Niti predstavljati si ne moreš, kolikokrat sem sanjala v tem trenutku. Kdo bi vedel, kolikokrat sva obe sanjali iste sanje? Lahko oče za nekaj trenutkov krade prelepo hči ali bosta še kramljali? Oči! Morala si odrasti brez naju in ker nisva bila ob tebi v prvem delu tvojega življenja, ti obljubiva, tukaj bova zate. Nisi odraščala sama in hvaležna sva vsem, ki so bili ob tebi. Povabila sva tvoja zemeljska starša, da se ima zahvaliva. Hej! Mike, Vanessa! Poglej, no, saj si prava princesa. Sicer pa, za naju si to vedno bila. Tudi brez vsega tega blišča. Sedaj pa nama oprostite. Bloom, bi me prosim počastila s plesom očeta in hčere? Tradicija Sparksa je otvoritveni ples kralja in njegove hčere. Bloom, vidim, da je še nekdo, ki bi bil počaščen, če bi zaplesal s tabo. Veš, jaz? Čakala sem, da ti nekaj povem. Zelo pogumen si bil. Pogumen bi bil, če bi prekršil Heraklionove zakone in ti povedal, da bom postal kralj. In se potem spopadel z resnimi posledicami in disciplinskimi postopki. In kakšni disciplinski postopki bi to bili, vaše visočanstvo? Zanemarjene odgovornosti za mesečev ples. Kralj Rakljona, verjetno bi te morala sedaj klicati visočanstvo, kaj? In se ti globoko prikloniti. Ne, zahvaliti se moram tebi, princesa. Zahvaliti za tvoje zaupanje, tvoj pogled in tvojo ljubezen. Hej, Bloom! Ples se brez tebe ne more pričeti. Dej no, moram se pokazati v tej prekrasni obleki. Stela, tebi pa že ne bom odrekla te priložnosti. Bi bila moja princesa. In tako je Vila, ki je iskala svoje korenine, spoznala, da mora verjeti vase in zaupati ljudem, ki jih ima rada. Ostala je zvesta sebi in vsemu, v kar je verjela, in osvojila bitko vseh bitk. Rešila je svoje kraljestvo, osvobodila svoje ljudstvo in združila svojo družino. In končno postala Vila varuhinja. V knjigi usode pa je zapisano, da je zasijala nova druščina luči, Vinksice. Z njimi se igramo kot z lutkami. Za nas so uničile obsidijan in tako smo zdaj končno svobodne. Zdaj si moramo samo sposoditi nekaj tujih teles. Vile so poletele naravnost v našo mrežo pogube. In iztrgale bomo ta neumna krila naravnost iz njihovih teles. Promises.
have meaning once again. And broken dreams are drifting to an end. I'm waking for the first time, waking for the first time, waking for the very first time to the sun. I'm getting a feeling that I wanna explore, my heart to the ceiling and my feet off the floor. You let in all the magic. Cry. There's love in shadows waiting to be seen. I'm waking for the first time, waking for the first time, waking for the very first time to a dream. I'm getting.